Glejte, zakramenti so pravzaprav višek krščanskega življenja. Zakramente nam je Kristus postavil in postil zato, da bi lahko v življenju od časa do časa dosegali vrhunce. Tako, kakor gremo v planine, pa nismo kar skos na vrhu, ampak se postnemo na vrh in potem uživamo lahko, če tako rečemo, v bodi si v utrujenosti na vrhu, pa tudi v razgledu, v doseženem cilju. No in tako so tudi zakramenti posamezni vrhovi krščanskega življenja. Kakor je za usvojitev vrha potreben napor in neka daljša pot, tako je tudi za pristno obhajanje zakramentov potrebno prej marsikaj storiti. In prav tukaj je naloga cerkve, družine, zlasti župni in skupin v župnijah, veruka in drugih metod, preko katerih pomagamo mlademu sodobnemu človeku, da dozori za posamezne zakramente in da se jih nauči obhajati, predvsem pa, da mu pomagamo, da bi jih z veseljem obhajal in da bi postali zakramenti pravzaprav način življenja. Kajti to je tisto, kar cerkev želi, da zakrament ne postane samo cilj, ki ga dosežemo in potem zaživimo, kako da ga ni bilo, ampak da vsak zakrament pusti tudi v življenju svoj odsev, posledice, da se nadaljuje v življenju. Tako tisti zakramenti, ki se obhajajo samo enkrat, kako tudi tisti, ki jih lahko ponavljamo, da tako se vedno znova in znova obogatimo v našem verskem življenju. No in prav pri tem življenju iz zakramentov in obhajanje zakramentov je danes marsikdaj veliko težav, zlasti pri mladih ljudeh je včasih težko doseči tisto zrelo stopnjo, ki je potrebna za obhajanje posameznih zakramentov. Zato je trud toliko bolj pomemben, potreben, zlasti zakrament birme je recimo en takšen zakrament, pri katerem se zelo trudimo, da bi mladega človeka pripeljali do neke stopnje samostojnosti v veri. Gotovo še birman človek v 7., 8. ali 9. razredu še ni popolnoma odrasel vernik, a vendar že gre proti odraslosti in je prav, da mu pomagamo, da bi virma ne bila nekako odpad od vere, ampak da bi bila virma zares tisti zakrament, ki mu da novo gorečnost, novo moč, zato da začenja še bolj osebno živeti svojo vero. Drugi takšen zakrament, ki se mi zdi, da je potreben trenutno veliko pozornosti, pa je zakrament svetega zakona, kajti tudi tukaj ugotavljamo, da v zadnjih letih, desetih letih morda vedno večje število tudi mladih, ki izhajajo iz pristnih pa globokih krščanskih katoliških družin, ostajajo brez tega zakramenta. In seveda s tem sebe, svojo bodočo družino in tudi župnijo in tudi druge ljudi, tudi svet, pravzaprav osiromašijo za mnogo milosti, ki jih Bog preko tega zakramenta deli. Tako da tukaj se mi zdi, da nas še veliko čaka. Morda je tudi to odraz, da se je vera v mlajših generacijah nekoliko poplitvila in zato ne čutijo nekako potrebe in pomembnosti tega zakramenta. Kajti vsak krščen kristjan, to se pravi vsak krščen človek, ne more več živeti svojega življenja mimo Boga ali brez Boga, ker smo s krstom pripadali in pripadamo Bogu. In zato je tudi življenje v dvoje, ko se dva zanj odločita, potrebno živeti v Bogu in za Boga. Zato je za kristjana edina normalna pot zakonskega življenja, življenje, ki je tudi zakrament svetega zakona. Hkrati pa je to neizčrpen vir novih moči in milosti, bodi si zagrajenje medsebojnega odnosa med možem in ženo, ki tudi ni enostavno ga živeti, in pa tudi vir moči za vzgojo in za življenje družine, če pridejo otroci v ta zakon.